Podajmo se 590 let daleč v zgodovino, ko je leta gospodovega 1432 Rajtenburg dobil trške pravice. Dovolimo, da vas v te davne čase popeljejo srednjeveški plesalci, ki z ljubeznijo do plesa prijateljstvo povezujejo kulturno in turistično dejavnost prestolnice. Prisrčno pozdravljeni na poti v preteklost. Thank you.
Dragi ljudje spodnjega Reichenburga, kar nekaj cajta živimo na tem placi, skupaj v dobrem in slabem. Tu dolje pod gradom se je nabralo dosti dobrih, pridnih in spretnih rokodelcev. Tudi mi smo jako zadovoljni z orodjem, platnom, domačimi dobrotami in vsem drugim, kar iz tukajšnjih delavnic v naš grad pride. Najbolj pa je važno, da znate poskrbeti za red in da svoje življenje naravnate po postavah, zato lahko ljudje tudi v miru zadovoljno živijo in se posvetijo delu. Ker imamo mi, gospod Reichenburški, pravico do sodnega in upravnega odločanja, smo sklenili, da spodnjem Reichenburgi milost izkažemo. Kraj bomo povzdignili v trg. Novim trgi bomo postavili pa glavarja. Dolžnost trškega glavarja smo blagovolili nameniti častitemu možu, kjer se je dosih mal z razsodno pametjo izkazal. To je pred nami stoječi Jurij Johin. In od zato gospodar Reichenburški odrejajo. Trški glavarjeve pravice razsojate o nižjih prekrških in grešnike gazdovar. Zato bo trški glavar tudi trški sodnik v eni osebi. Trški sodnik ima pravico pisarja imeti. Za pomoč pa še dva četrtna mojstra, ali straž mojstra in uslugo. Če glih bo trg živel svoje življenje, ostaja služen Reichenburški graščini, na katerem zemlja stoji. Spoštovani Jurij Johin, v vaše roke polagamo blaginjo trga Reichenburga. In vam v znamenje sodne oblasti dajemo dotični obesek v obliki svetinca. Nosite ga častno in ob pravici, kakor vam Bog pomaga. To imenovanje smo danes opravili tu pred ljudmi, kjer je bojo od svih bolj vedli, da je Reichenburg v trg povzdignjen. Vi, gospod Jurij Johin, pa pridite na svetega Cirila in v metoda dan, gor na grad, da bomo vpričo druge gospode protokol v paragraf odjali in v črnom na belem podpisali. Naj bojo srčno zahvaljeni presvetli gospod za veliko gnado, ki so mi jo izkazali. Po njih milosti in dobrotljivosti ima Reichenburg zdaj odprto pot v lepše cajte in v blaginjo. Tu pred vami in opred vsemi tržani bi rad dal obljubo za vse cajte mojega sodniškega imenovanja. Jaz, Jurij Johin, mesar in obstelničar. Od zdaj naprej po vaši milosti za trškega sodnika in glavarja spodnjega Reichenburga imenovan. Obljubljam in prisegam, da bom po svoji najboljši vesti opravljal sodne dolžnosti, da bom ko skrben oče ljudem našega Reichenburga, da bom pomagal vsej sredi, ubogim, kakor tudi bogatim, bogatim, kakor tudi revnim, pri uveljavljenju njihovih svoboščin in pravic. To jamčim svojim premoženjem. Ravnal bom razsodno in ne bom dovolil nikogar siliti ali nedolžno obtožiti. In tudi sam ne bom storil ničesar nečastnega, niti nikogar silil
nečedne posle. Delal bom tako, da bo moje ravnanje vredno časti. Naj mi pomaga Bog in sveti evangelij. To je ena od starejših slik, litografija iz leta 1830. Vidimo plovbo po Savi in prvotni del naselja, ki je nastajal zaradi prometnih poti prav tu pod gradom. Savsko brodarstvo je bilo zelo pomembno, zlata doba njegova je bila pa od leta 1729, ko je bila Sava regulirana in po desnem bregu narejena tudi pot za konje, ki so vlekli tovor.
Pomembna vez med Štajersko in Kranjsko je bil brod. Že v 14. stoletju je bil že imenovan. 1853. leta pa je bil napeljan na žično vodilo. In v zadju vidimo že malo stare oziroma mlajšo podobo Brestanice, ampak še tisti čas, ko je tam v tej hiši iz Brajdo obrasli, še bila Stenovčeva gostilna. Potem je že čas železnice. 1862. leta je to mimo prvič peljo vlak. Ne vem, ali je ta podoba takoj po vojni, ali pa je le iz tistega časa, kajti grad še nima stolpa, ki so ga postavili menihi trapisti. Na naslednji sliki pa že grad, na gradu kraljuje ta trapistovski crkveni stolp. Poleg postaje je postala imenitna hiša Unschuldova restauracija, ampak znako znana bolj kot polodvorska restauracija, moram pa reči, da zelo pomembna tudi za naš kulturni in gospodarski razvoj v tistem času. Slika Gabriela Giroja. On je bil tisti, ki je k nam 1881. leta pripeljal menihe trapiste. Sicer tovarnarjev sin, ki pa je svoje premoženje podaril trapistom, kupil grad Reichenburg in od takrat so 60 let gospodarili pri nas. Nikoli ni bil posvečen, vendar je pa skrbel za bolnike na gradu. Takšna je bila takrat podoba grajskega dvorišča. Žal pri obnovi 12. leta ni bil obnovljen tudi vodnjak, kar bi še polepšalo našo sedanjo podobo gradu. Tu pa so menihi trapisti, ki se odpravljajo na delo. To so bili tihi menihi, zelo pridni, njihovo geslo, kot vemo, je bilo ora et labora, delaj in moli. Bili pa so zelo napredni in gospodarska rast je segla tudi med naše ljudi. V naslednji sliki so menihi na pokopališču, vse vemo, tam med gradom in hlevi je še zdaj prostor pokopališča. Ne vem, ampak morda je ta slika iz leta 1899, ko je Gabriel Giro umrl in ko so ga slovesno pokopali. Na križ, ki je iz tistega časa slikan, je pa čisto drugačen, tudi kapelce zdaj ni več, ampak noter v križu spodaj je kamrica, v katero je bilo je bila dana žara s srcem Gabriela Giroja, kajti telo so se z vlakom odpeljali v Francijo, svojcem, da so ga pokopali, srce je ostalo pa tu v Brestanici in so rekli tudi njegova duša. To je ta žara, v katero je bilo shranjeno srce in naše društvo Gabriel Giro in vsi Brestaničani se že nekaj let prizadevamo, da bi se ta žara vrnila sem, kamor tudi spada. Morda v prihodnosti le uspemo. To je ena od slik, ki je ponesla ime Reichenburga v svet kot razglednica. Naprej. To pa je podoba spodnjega dela Reichenburga. Vidi se kar nekaj hiš, ki jih danes morda ni več, pač pa v ozadju pa že oba zvonika naše bazilike, kar dokazuje, da je to verjetno bilo posneto po letu 1914, ko je bila bazilika posvečena in je bila že v svoji vlogi. Mostovi in prometne poti so bile za Brestanico zelo pomembne.
Že v 17. stoletju je napisano v kroniki, da je bil tu leseni most. Ko se je pokvaril, podrl, so morali tovor na eni strani razlagati, peš oziroma čez vodo spozovi in živino, na drugi strani pa spet nakladati. Tako so potem leta 1810 zgradili nov lesen most, kmalo potem 24. leta pa zidani most. Tale slika betonskega mostu pa je iz leta 1939 in tam je še lepo vidna Jesenškova hiša, ki je v tistem času, v kateri je bila takrat tudi še trgovina. V Sokrskem je kamnolom, katerega je v zadnjem času upravljal gospod Miklavčič, je dajal tudi material in vidimo, da je to bila kar prava industrija gradbenega materiala. Zdaj pa smo že v trgu. Kosarjeva hiša je to, ampak dobro jo poznam, ker je zdaj še skoraj taka. Zraven je pa zanimivo nekaj streh z slamo kritih, te hišce so tam stale pred letom 1923, ko so jih podrli in začeli zidati Sokolski dom, ki je bil 25. leta zidan. Še enkrat slika spodnega dela Reichenburga, to je pravzaprav bil tist prvotni del Reichenburga pod Petrovo cerkvijo. Tam v ozadju je pa ta slika zanimiva zato, ker sta vidni obe Kosarjeva in Zupančičeva hiša, ampak sta enako visoki. To se pravi, da je tam po letu 1900 ded Kosarjev hišo dvignil v sedanjo podobo. Pod cerkvijo torej je nastalo kar lepo gnezdišče tehle hiš. Zanimiva je pa ta slika potem, da je pa na mesto tistih slamokritih hiš že postavljen že tale naš dom svobode ali Sokolski takratni dom. Je pa tudi že z malo poznejšega časa, ker čist prvotno so te hiše v glavnem bile še slamo krite. In pogled v ulico trga. Prvo nam pade v oči, da je bil to makadam in kateri je doževalo bilo veliko blata. Toda trg je bil trgovina je tu Preskarjeva in tudi sicer je bil bogat obrtnikov. Če je samo nekaj naštejem, klepar, čevljar, urar, pek, mesar, tkavci, kovači, lončari, puškar, sodari, mlinari, vse to je živelo tu pod gradom in zato je bil trgu krvelti vrvež. In zanimivo verjetno tudi. Tak je pogled z druge strani v trg Reichenburg. Tudi tu se vidi, da je z malo sedanjega časa, dokler je še Reichenburg bil, ker so strehe lepo krite. Pa še nekaj tale del je pa pogled od trškega prostora proti Kosarju navzdol. In ljudje, ki so se ustavljali po cesti, prometa takrat pač še ni bilo. Moram pa reči, še za nazaj, da te slamnate strehe so bile zelo velika nevarnost tem ljudem. Velikokrat je prišlo do požara in najhujše je bilo v letu 1476 in 3 leta, pozneje 79, ko je trg skoraj da, so skoraj vse hiše pogorele. Prvič so ga zažgali Turki, drugič pa potem Mađari. Zelo nemiren čas je bil. Je bilo pa še nekaj požarov tudi pozneje, sicer so pa trg velikokrat ogrožene tudi poplave in celo nevarne bolezni, tudi kolera. In zdaj gremo nazaj k
sliki hiše, ki še danes kraljuje sredi trga. To je Kadivnikova hiša, znana pekarna. Oče Rudi Kadivnik je v njej 39. leta 1939 postavil prvo parno peč za peko kruha in ta peč, kot vidimo, je še zdaj lepo ohranjena po zaslugi sina Rudija in njegove žene Irene. Je bil pa to prostor, kamor so vsi Reichenborčani in potem Brestaničani hodili po kruh in jaz pravim, da tako dobrih Brest ni več nikjer na svetu. Brestanica se, oziroma moram še vedno govoriti o Reichenborgu, se je pa počasi širila navzgor proti severu z te ožine med hriboma. Pritegnila je ljudi cerkev Boštjanova, ki jo vidimo tam v zvoniku, in tudi kar nekaj hiš. Spoznali bomo Lackovičevo hišo, malo drugačna je še Žmavčeva hiša, tu spodaj pa hiša, kjer so nekdaj je bila tudi Jugova hiša in še malo nižje Kozoletova žaga. Ta del je zelo prizadela povodem. Leta 1954, ko je spodjedla hiše in zdaj tega pač ni več. Vse skupaj se je moralo preseliti na trdnejša tla. Tu so pa, mimo smo šli, pa tudi mimo gasilcev in takole so se postavili na ogled leta 1913, ko so praznovali 20-letnico. Požarna bramba je bila zelo pomembna že prej v 19. stoletju, ravno zaradi požarov. 1893. leta so pa postavili oziroma se združili v svojem in imenovali svoje gasilsko društvo in 20-letnico takole ponosno praznovali. Podobna slika, kot smo jo prej videli, sam vidiš se, da je Žmavčeva hiša že večja. Je pa nastajal tu novi trg in takrat so mu dali ime trg Janeza Nepomuka. Cesta se je pa makadamska, na osko, vila skozi Brestanico proti trgu in proti Savi. V naslednji sliki je pa že čas, ko je tam od 18. do 21. leta 1900 nastajala tudi proga zaradi, oskotirna proga zaradi prevoza materijala oziroma premoga do železnice. Vidi se lepo trg Janeza Nepomuka in pa ni več tistih hiš, ki je prej povoden pobrala, stoji pa že ponosno poleg Boštjanove cerkve tudi cerkev naše bazilike. V ozadju pa je tudi živilnik elektrarne, ker je tukaj pa črpališče od spredaj. Torej, to je pa že čas po 39. oziroma po 43. letu, ko je bila elektrarna odprta. Tu je zdaj središče tega trga Janeza Nepomuka, Jeličkova trgovina z mešanim blagom, streha tamle mlina njihovega, pozneje je to bil Kovačičev mlin, zdaj je pa tudi noter pa atelje našega fotografa Boštjana Colariča. Zanimiva je ta pogled na Boštjanovo cerkev in hišice, ki jih poznamo, Avsenakova, pa delavnica in tako naprej, in te so še slamo krite. Na naslednji sliki je pa pogled na Boštjanovo cerkev Sejmišča in
da ti le privezi dokazujejo, da je v tistem času, ko je ta slika nastala, da so bili sejmi zelo bogati in je bilo veliko, da so ljudje veliko živine pripeljali in jo tukaj barantali za njo na tej sejmi. In potem gremo k novemu obdobju, to je pa leto 1908, ko so blagoslovili prostor in postavili temeljni kamen za baziliko. Takrat je bil Jožef Cerjak, župnik tu, zemljo je darovala domačinka Ana Korban, medtem ko denar za cerkev so pa zbirali po celi Sloveniji med našimi farami, in v temeljnem kamnu so potem napisali: dvigaj se iz blagoslovljenega temelja dom Mariji in prinašaj Slovencem milost Lurda. Je pa bazilika zelo hitro rasla in to je iz leta 1909, se pravi v dobrem letu je že to podoba, kako rastejo zvoniki in kako jo urejejo. Zanimiv je ta pogled od bazilike proti naši elektrarni, ki je pa še nikjer ni. Tam je prostor za opekarno, ki je takrat še le nastajala, in vse okrog bazilike pa prostor za njive in travnike, vse je še prazno. To je opekarna, ki so jo pomagali postaviti tudi trapisti, je pa napisano, da je iz te opekarne poteko za gradno bazilike so delali pri njih, torej da je s to opeko zgrajena. Zdaj pa je tu že elektrarna. To je, mora biti tam nekje po 43. letu, ko so jo gradili, oziroma mogoče še celo prej, ker zgleda, da še ni v polni funkciji. Torej, opekarna je morala pustiti prostor elektrarni. Elektrarna pa je rasla, se razvijala, modernizirala in danes je to taka lepa gospa in mi smo veseli, da uspeva v našem kraju. Ta elektrarna je pa bila nekdaj na okljuku našega Brestaniškega potoka. To je trapistovska elektrarna. Ko so trapisti začeli na veliko proizvajati čokolado, so ugotovili, da je bencin, ki bi gnal motorje, predrag, zato so postavili to elektrarno 1896. leta. Bila je najstarejša elektrarna na spodnji Savi in zelo nam je lahko žal, da takrat, ko smo širili Brestanico in ko smo prometne poti urejali, nismo bili pozorni in tega spomenika ohranili za poznejše rodove. To pa je zdaj še zadnji pogled na prihod iz zgornjega dela Brestanice v trg, tule pri mostu, pri gasilnem domu, tik prej, predno so pod Brestanico, pod trgom, začeli delati obvoznico. Tak je bil nekdaj vhod v trg. In Brestanica se je širila na sever, torej za Kotlino. To je zdaj naš kraj, ki ga imamo radi, v katerem ustvarjamo, v katerem delamo, se poskrbimo tudi za kakšno dobro voljo in prav zanimivo bi bilo videti čez kakšnih 100, 200 ali še več let, kako bo Brestanica izgledala takrat. To je bil zdaj sprehod, gremo pa nazaj na staro sliko Reichenburga, kajti še malo bomo šli v tisti čas s plesom. Thank you.
Šulca o Reichenburgu med drugim pravi. Ta kraj poznam. Zanj ne potrebujem, ne kažem potov, ne znakov. Čutim ga skozi pore na koži, skozi zaprte veke. Ta kraj je kraj mojih otroških korakov. Od Save do trga, od trga naprej, kamor srce poželi, brez prepreke. Le kdo bi lepše in lažje obudil spomine na ta kraj, kakor ljudje, ki so vse vsaj delček svoje mladosti preživeli še v Reichenburgu in potem naprej v Brestanici. Za te ljudi smo za nekatere že zdavnaj zamudili spomine. Zato je prav, da ujamemo vsaj tiste, ki jih še lahko. Vabilu so se prijazno odzvali. Gospa Milica Kosar, skrbna in dokonalna odzivnica na Kadinske žanra. Dobra sosedja in poznavalka Trpljiske gore. Izvolite. In poznavalka razvijer v Trpku z velikim čutom za ohranjanje tradicije in dediščine. Izvolite. Gospod Željko Kozinec, novinar, slovenski pisatelj, dramatik in televizijski scenarist, ob tem pa navdušen popotnik in plodovit potopisec, ki pa je del mladosti preživel tudi pri nas v Reichenburgu. Vinko Senak, slovenski prevajalec, poznavalec velikega jezika, zgodovinar in predvsem zelo dober poznavalec časov Prve svetovne vojne in posebno Soške fronte, urednik publikacije na fronti, predvsem pa tisti Reichenburgčan in potem Brestaničan, ki se rad vrača in spremlja naše delo in se veseli z nami, če so če uspešno. In potem še Janko Pavsena. Poznavalec glasbe in glasbenik, ki igra medtakar na vse inštrumente. Prvovodja in igralec, skladatelj in pisec priredb, besedilom za trubadurja pa je dokazal, da je tudi pesnik. Pa pojdimo v spomine, ker je edina ženska na odru, bom dala njej prednost. Gospa Milica, ko smo se pogovarjali, ste rekli, da imate prvi droben spomin na čisto otroštvo v Brestanici, pozneje drugo srečanje s Brestanico pa je bilo, ko ste prišli sem delati in tu ostali. Zaupajte mi nam nekaj teh spominčkov, da bomo boljše poznali to našo preteklost. Bom kar kratka. Takole si začel. Rodila sem se pred mezvojno, ne, pred slavno. To je zelo težko povedati, ampak kot triletna deklica sem šla z mojo staro mamo k maši, tle v Brestanci in potem, ko smo šli nazaj, se spomnim, da je šla tle v kosarju na eno zeleno pjačo. To je bil mentol liker. Jaz pa sem dobila na deci malinočka, kaj je živlo. No, poje, ko smo pa šli proti gradu, spodnjem gradu, je tam v stolpu bil en gospod Jaka, rekli so da je cukerpeker, pa mi je tam peljala pol gor polnih stopnicah v ta stolp in tam mi kupila eno zelo lepo špangico z rožico. Ne? No, pa eno kremšnito sem dobila, ker je imel eno tako škatlo,
Tako da je bilo zelo zanimivo, seveda to ne moreš pozabiti kot otrok. Bila sem pa stara mogoče 3 leta. Tako, to je to. Ko sem pa prišla v Brestanco pred 60 leti, je bilo pa tudi zanimivo. Kaj me je sem pripeljalo? Tukaj je bil klub boksarjev. Ta boks so sestavljali rajhenburški fantje. To je bil Ranklo Walter, Franci iz Šempetra, Gracerje Franci, potem pa Petelinja, Lahka, zgodba za Žibertovega Marjana. On je bil v Petelini kategoriji in je to bilo najbolj zanimivo gledati ta boks. Boks se je na tem odru odvijal. Bilo pa eno zelo veliko tekmovanje Posavje in Zasavje. Imeli so trenerja iz Trbovelj, ampak ker ga takrat ni bilo, je bil zaseden, je bil to gospod Kozjek, slaščičar. No, in potem so ta boks končali. Jaz sem pa takrat prišla pomagati kosarjevim, ker so imeli ogromno teh ljudi na kosilu in tako sem potem ostala še kakšen teden tle. Ampak ko sem jaz prišla v Brestanco, to je bilo za mene tako, ko bi prišla v neko mesto. Vsaka hiša je imela obrt, vse je bilo živo, ogromno ljudi je šlo vedno skozi in tako so mene kosarjevi pripričali, da sem jaz ostala pri njih, ker sem bila sicer vajenka v kantini na Senovem oziroma Rudiška restauracija pri gospodu Kovačiču. On je bil to močen gostinc. No in jaz, ko sem tukaj ostala, sem mogla ječi to leto v šolo v Novo mesto. To si je vse dobro odvilo, no in tako sem potem tukaj ostala, ker sem spoznala ogromno, ogromno teh obrtnikov. Bilo jih je okrog 20. Zdaj pa, če grem čisto od kraja, od prve hiše, po naši strani, tle ko smo mi, to je leva stran, če gremo gor, je bil gospod Les. On je bil glavni vzdrževalec gledališča v Zagrebu. Prvi gospodar. Bil je pa doma iz Čateža, od Francita, Lesa, brat, taj je bil Vinko, no in potem, ko je šel gospod Les v penzijo, je se preselil vsem in potem smo mi te stvari slišali. Druga je bila Kinkova hiša. Tam je bil zelo znan gospod Fortunat King, višji železniški uslužbenc. Imeli so 4 otroke. Staneta, Vladota, Jožico in gospo Faniko, to je bila tvršica, ker je težke čase prebivala. No in te ljudi so bili višji, ta vojaški čin je imel gospod Stane, sin Vlado je bil pilot in so ga 45. leta nad Beogradom sestrelili avion, ne. Tako da je bilo kar žalostno za to družino Kinkovo, potem je gospa Jožica bila v Trstu, v nekem zaporu, ampak tam je tudi spoznala gospoda Martelanca. To je ta doktor Martelanc, ko je operiral v bolnici Franji razne te invalide, ko so med vojno preživljali hude čase. Ne? On je bil v bolnici Franja, ko je to operiral. No, gospa Franja Marešičeva je pa ostala kot učiteljica tukaj naprej, do svoje penzije. Potem je bilo lončarstvo Glas. Tudi je imel gospod Glas prek potoka svoje delavnico in je svoje izdelke prodajal po celem krajinskem in štajerskem koncu. Potem smo bili mi, kosarjevi, no ta dom je naš praded je štuk gor zazidal in je bilo kar zanimivo, ker je od spodaj to, ta prvi del hiše, je zelo, zelo star. Star fest. No, potem je Sokolski dom zrasel. Zraven so bili Kacijanovi, zelo znana družina tudi. Imeli so, gospod sodnik je bil v Novem mestu v službi in potem, ko so se med vojno preseljevali sem pa tja, je bilo zelo hodovni. Starše so odselili v Vrnjačko banjo. Gospod Marjan je bil v Gonarsu zaprt,
dosti časa, ker je bil zelo fajn študent in Marjan in Tone. Tone pa je bil tudi tukaj gor nagrado zaprt, ker je imel... fajn študenti so bili, ampak niso bili politični, ne? Tako da, ampak zaprti so bili pa vse glih. No, potem po trgu so šle naprej te razne delavnice, kot je že gospa Marjetičeva povedala, so bili obrtniki, bilo jih je 19 ali 20, po trije čevnarji, tri šivilje, dva krojača, potem so bili pekarna Kadivnikova, zelo znana, kot je že gospa povedala, prva pekarna v Jugoslaviji, to je bilo zelo zanimivo, ne? Prva pekarna parna. Potem je bilo prevozništvo Krajnc, no vmes je bila še trafika. Prevozništvo Krajnc, tam pa je bila tudi ena pekarna, ta prva bila Prahova, potem pa so bili Potočnikovi. Naprej so bili invalidske delavnice, potem so bili tele, kaj so že, mesarji, ženerjovi in bilo je zanimivo. No, po drugi strani, če se pa obrnemo nazaj, bilo pa teh mesarjev, ob potoku dolj sta pa bile dve žagi, Kozoletova in Lenartova. Lenart, ja, malo se težko spomnim, je že toliko tega, ne. Bom se pa nazaj vrnila, sam tole še Preskarjeva trgovina je bila zanimiva, zraven je bila slaščičarna, zraven je bila pošta, potem je bila zlatarna, uralna in konc. Proti koncu dolj pa je bila še ta elektrarna, ko je že bilo noter, so stanovali Kračunovi, spet hčerkami in ko so šli proč radi obvoznice, je bilo pa seveda, vse se je spremenil ta trg. In je zdaj malo bolj žalostno to vse skupaj zavideti, ampak mi živimo še zmeri tukaj in smo veseli, da je to tako. Od Kacijanove družine pa moram tudi to omeniti. Gospod Tone je bil 25 let v južnoameriških državah veleposlanik. Zastopil je tudi Jugoslavijo, skozi toliko časa, ne? Fajn je bil. Marjan pa je bil v Afriki tudi nekaj let, ker je delal za Emoniko, in so razne te eksotične stvari, pa od kave, vse so sem dostavljali za Emoniko, da je bilo tukaj čim več teh stvari, ko drugače niso bile tako dosegljive. No, kot družina pa lahko rečem, da so še zelo tega mladi napredni. Imamo Olgo Kacijanovo, ko je bila filmska in odrska igralka, potem je Uroš pa Majda, to sta brat in sestra še, sta, Majda je v kliničnem centru v Ljubljani, doktorca, Uroš, doktor v Mariborski kliniki in tako se pol nekak srečujemo, pa vidimo, pa obujemo spomine. To bi pa rada, če je slučajno Marjan Žiberdov tukaj, on je takrat to petelinjo borbo, je bilo zelo smešno, ampak vsi smo pa uživali, ki je bil tak drobcen, mehen fantek in je skakal po tem odru in je tudi seveda dobil neko logoriko. Čez par let je bila pa še njemu sreča naklonjena, da je zadel avto, škodo na tom boli v Krškem. Tako, no, to sem malo opisala tele stvari. Ko sem sem prišla pred 60 leti, se sem rekla, da je bilo to za mene kar kakor da sem pa še eno malo mesto, ja. Tako, vsem skupaj želim, da lepo uživate, pa te spomine še kom povejte. Ja. Naredili po trgu. Ja, ker sta pa soseda tukaj na sedeži, pa prestopimo gospodu Željku Kozincu. V knjigi Vezi, ki živijo, je v spominih, Latka Likarjeva je bila pobudnik te knjige takrat, je v spominih takrat zapisal, da ko spregovorim besedo Reichenburg, se v trenutku znajdem v deželi daljne sreče. In dal mi je vse, kar je izoblikovalo mojo dušo. Zaupajte nam, kaj vse se je vtisnilo v vaše spomine o Reichenburgu.
Lepo vas pozdravljam, dovoljte mi prosim, da tega ne bi rabil, ker lažje govorim tako, če me kdo ne bo slišal, ne, ker protestira. Zakaj jaz na tem odru nastopal vsaj 50-krat? Kot igralec, kot pevec, kot recitator, kot režiser, in takrat seveda nismo imeli mikrofonov. In smo se slišali, a me slište? Ja, se nekaj štime še ima. Tako da, nekaj zelo prijatnih besed je bilo povedano o mojem odnosu do tega kraja. Jaz sem tudi Tržan in lahko rečem, da imam tudi jaz nek jubilej, tako kot ima trg. Prišel sem sem v ta kraj, star 3 leta, leta 42. Torej imam neko 60-letnico letos. Kar sem ta od 42. leta do 58. leta sem tukaj živel. Seveda, to je tisto, kot je Cankar rekel, vame se je zapisalo pravotno besedilo življenja, vso njegovo bogatstvo, vsi njegovi konflikti, vso njegovo spoznanje, ki ga potem človek samo nadgrajuje. Ampak, če nisi imel dobre temelje, bi rekel, mladosti, da ti si v svojih prvotnih energijah, potem imaš kišo, svojo duhovno kišo, bolj slabo lahko zgrajeno. Ne začne se spomini kar tukaj, ker smo. Tukaj je bilo rečeno v Sokolski dom. Glejte, ta galerija je takole potekala in dvorana ni imela sedežev, imela pa je brable, imela je drog, imela je konja, imela je tise koze za preskakovanje, ker ves čas, mogli se pa tudi verjetno kakve ukrenitve, kada ga čez ne bi bil zraven, da je neka prireditev, neka proslava. In kar jaz ne bom pozabil do zadnje ure, je to, da je gospod, ki je bil doma iz gostilne Leske, kasneje je bil en znan slovenski kmetijski strokovnjak. Morda še ukraniti, jaz sem pred časom bral, pa sem že dosti pozabil. Kaj je ta človek naredil? Iz tega je, ker takole gor, točno tele moji ravnini, zdaj to so viseli krogi. In on je skočil iz tega gor in se ujel krogo, ujel kroge in je visel na tem in nek čas nihal. To, ker tukaj so ženske, so vraščale od straha, kaj da bo, da se govori pijanje, reč, tega kako. On je bilo tako visel po močne roke, kaj štrike in tako. Na eni roke visel in začel piti. Jaz sem Sokol. Jaz sem Sokol, zapomnite se. Tukaj bo moj duh sokolski vstal. Ker takrat je bil Sokol, čeprav je bil partner Osvobodilne fronte 41. leta, čeprav je mobiliziral partizansko vojsko, veliko borcev, borcev, ki so bili sposobljeni za vse to, so ga takrat ukinili. In ta možakar, ta fantča, takrat je hotel to demonstrirati. Kaj se je potem zgodilo, jaz se ne spomnim, jaz sem bil star takrat, kaj sem bil star. 7-8 let. Vem sam, da so z nekim kavljem, so ga vzeli in ga potegli gor nazaj na galerijo in so ga fino spuca. To zdaj se spomnim, če je bilo tako. Seveda, ta dom je zrastel, ni gre ne povem, da ga je pomagal zidati tudi moj star oče, tam okoli leta 25. No in zdaj, ko ga vidim in govorim tudi zato, ker še zmeram upam, da ima dobro akustiko, kljub vsem tem prenovam, se je ves ta čas, še posebej takrat, ko sem jaz to živo, postajal ne samo kulturno jedro kraja,
ampak bi rekel, poleg cerkve, poleg pravne cerkve, tudi njegovo duhovno jedro, ker so se ljudje noter dajali, izražali, družili, proslavljali. Tako da je, bi rekel, vsaj meni ta kraj zelo, zelo pri srcu, ker, ker sem bil dost nekih dejavnosti, a veste, je bilo takrat mladina, smo imeli mnoge kročke, i peli, i igrali, mnoge stvari. In, kakor se jaz spomnim, se je takratna mladina, takratno tisto naše življenje, ki pa je bilo res drugačno, veste, tako drugačno, da včasih mislim, da sem živel pred 100 leti. Ne? Če trg sam je imel to svojo podobo, brez te obupne pokvare, mislim, pač čas je zahteval, druge komunikacije, je bil trg izredno živahan, nekaj je imel, nekaj menega posebnega, svojega, specifičnega življenja, nekaj, kar me po svoje zede, ker sem gledal tele, dobre, no, lahko rečem tudi čudovite plesalce, ki so tako, nekaj tega gibanja, nekaj tega življenja je takrat dol. Jaz se spominjam, z biciklom sem se rad vozil skozi trg, so še gorele sreče, ljudje so se pogovarjali in trg je bil tisto, kar beseda pomeni, kar je pomenilo stoletja. Stoletje je bilo to tržišče za okolico, zato je bilo toliko obrtnikov, po vsaki hiši skoraj. Ko se lepo naštevali vse obrtnike, mislim, da se pozabili fotografa Balca, ki je bil tu par korakov v eni hiši, in eno, ki smo mu rekli, cukr pekar. Zato, ker takole, fantje smo pač cukr pekar rad, pač na punco pelali na slabo leto, kaj takega. Ki se bo tam na spod Leskoška malo napeval, ki ga prizeraja pri krevu. Ja, je bil sladoled, je pomenil takrat nekaj posebnega. Ne bom primeril z današnjim časom, ker so to, bi rekel, kot bi bila dva različna planeta skoraj. Čeprav duša je vsa ista. In te stvari, zdaj, ko grem čez trg, ne, ne vem, ali bi bil sentimentalen sam seveda da tega, ampak po svoje sem pa tudi žalosten, ker je postavljen slav. Imam pa zaživi muzej, upam, da bo iz njega nekoč iz vseh teh hiš, ki so zdaj na prolejko, da se bojo morda ohranile in bojo noter neka kulturna jeda, ostala bojo dobro, to so pač sanje. Ljudje si bojo naredili iz tega, kar pravzaprav potrebujejo. No, ne bi zdaj preveč. No, to sam rečem, veseli me, da tudi zdaj tukaj še igre igrajo, pojo pevski zbori in drugo. Takrat je bilo to v duhu stare, slovenske, ljubiteljske kulture, ed najbolj živahni, ed najbolj kvalitetni, bi rekel, kraju, kar se tega tiče. No, če grem še naprej, pravijo spomini so sanje mladosti, starosti. Sanje starosti, ja. Tam neče se šola. Tista šola, učiteljica Franja Maležič, da omenjena, je tudi globoko pokopana v mojem srcu, zato ker mi je napravila tisto, od čega živim celo življenje, pisati pa brati. Tisto, kar sem jaz potem razvijal. Strah me je, da bojo to šolo enkrat podrli, ampak seveda največ je težko in dati en nov smisel ali pa kar to spolo. Glede, ta šola je bila takrat teh delavskih in kmečkih otrok, delež bilo odraste za Gorice, Anž, seveda, Presla dola, povsod so se otroci hodili po uro in več, mi malo manj. Kaj bi rekel, dobro se mi zdi, da je bila huda revščina, zaradi tega, ker nino gre, zdaj sem se spomnil, veste,
kolektivno življenje, poleg kulture, je bilo tudi športno. Ne? In smo imeli tam na sejmišču, ki je bilo prej manj pokazano, kot pod Brešťanškom, smo imeli vsako leto vsaj dve, tri tekme suhi in debeli. In za suhe ni bila za dvega dobiti, se suh, vsi so mi suhi. Debele pa bo zelo težko dobiti. Moj oče, ki je bil samo malo pri nižicah, sploh ne delo, in moral med debelimi. In ga je potem mama špotala. No, hočem reči, da smo bili, bolj pomagi, vojna je bila mimo, zelo bolj grintala leca. In so nas pitali z rimi molje. To imamo en hud spomin na to, kad se požira. Iste žlice so hodile ene ekipe. Včasih je bilo prišel kar en tak majhen tovornjak in je skipal enih 100-200 čevrov. Takih vsakih grobo narejenih čevrov za otroke. Pa, če je disciplina popusila in ponavadi je, so tlani otroci na to in kr, ali mu je pasalo, ne je pasalo. Tam za Petrom, tisti uvinek, ki gor prideš, sem lepa mame in čakali, ali bo moj dobil čevr, da ne. In seveda, ne spomnim se, jaz sem si zmeraj izboril nekakve čevlje, pa je bilo premajhno, pa je bilo treba nekam dati. No, gledajte, potem, seveda, ta šola ti daje prve sanje, prve misli, prva razmišljanja, razglede in to, in kaj smo mi imeli grad, mogočen grad pred sabo, v kateri smo se tudi bližno vreli, terapisti, ki so dajali v enem okencu jestom, ljudje, ki smo jih izredno spoštovali, vsaj moj oče, ki je bil tehnični tip, ki je rekel, to so takih ni v Sloveniji, takih delavcev, tako da bi, ali pa živinorejcev, ali pa vinarjev, ali pa, evo, 98 leta se je imeli, že elektrarno. Neki smo še, ampak predvsem se je zavedal ta grad, kako je, so jih že pregnali. Bil je pa med njimi Simon Ašič, slavni trapist, ki je potem postal sloveč zdravilec, ki je doma gor iz Gorice, pri Ašiči. Ašič Otonček je bil pa moj dober prijatelj. No, in ta grad je če zdaj bolj pomenil nekaj temnega, veste, nam so bili ti zapori, nam veter je pihal, mi smo, če je veter god zapihal iz zahoda, po psali, ne, smo slišali neko pitje ali petje in včasih se jaz se dobro spomnim, ko so v koloma hodili ženske, vse take sive, utrujene, ki so hodile na senožeti, tam pri ribniku, ker morali so veliko senat proizvajati, zaradi te, ker so imeli še živino, na malo. No in jaz tudi tega ne moram pozabiti, te uboge podobe, zmučene, objokane, otovorene z enim urodjem, ki so v koloni šle ponovat, ne tukaj čez trg, ampak tam je odzavi so šle bravo, malo pa na tem. No, potem je ta grad imel seveda še prej vsa ta strašna vojna zgodovina, ki je zvedal skozi z temi izgranci. No, jaz se potem še naprej spomnim, da so bili 56. leta, takrat sem bil pač najboljših takih norih letih. So bili Mađari, smo nogomet igrali z njimi, smo mađarski begunci po mađarski revoluciji leta 56. Tam sem enega dobrega prijatelja imel, ki me je malo naučil mađarsko, pa tako, ponovno bolj klet, pa to. No in z njim so se vozila v Zagreb, pa so se tam potepala. Brez vsega, ker so se kar neumna delala. On je mađarsko govoril, jaz pa tudi nekaj, Jona Pol, ki ima, gdje sam vlaka. Nekaj takega. Reču se tako. In
Enega se spomnim, ko so se usedli na robe vlak v ekspres in so videli, da se v Reichenburgu ne bo ostal, sem jaz potegnil ročno na vrbo in škripal, in je vlak, jaz mislil, da bom strgal. In je bil cel škandal, pa, ampak naj niso dobili, ker so bežala dol proti Savi, pa so se dol skupali. No dobro, zdaj to mogoče nekaj, kar nekaj naklada. Ampak seveda, tist duh, jaz sem se čutil čisto državno, zlasti me je veselilo to, kar ste omenili, pogoste velike sejme. Vse se je zbralo. To so bili taki živi, veste, rituali, glihanj, kopči, likofov. Ne vem kako, spomnim se enega kmeta, ki je bil čisto srečen, ker je zgubil 3 kile teže, ker se mu je podelil vod. Skratka, vse ceste so bile polne krave. In nekaj dni je veljalo, da nikad se ne vozi s kolesi, predrta gumo, ker so ljudje nosili okovane čevleže. Ne vsi, nekateri so še prišli s okovanimi čevlji in so potem tisti čevlji odpadali, tako kverali se tisti gor. In ti se marsikdo ne je predrta podo odgor. Skratka, po vsakem sejmu se je trg pucal kar nekaj dni od vsega, kar je bilo. Zdaj sem pa omenil to seveda, to okrutno, težko, res žalostno slovo v Reichenburškem gradu iz leta 41, iz gnancev. Jaz sem mogoče edini med vami, verjetno edini med vami, ki lahko povem nekaj besed, kar mi je tak kraj bil v Tretjem Reichu. V deželi, za katero je Hitler rekel, naredite mi to deželo Nemško. In so jo delali Nemško. Jaz sem v... Mene so vtaknil vrtec. Vrtec je bil po župnišče. Ne spomnim se, kaj je takrat župnik Tratnik delal, kaj se pa pretisam bil. Vsi otroci smo imeli prav lepo vse, da smo tam spali, smo vzgajali, samo v Nemščini. Jaz nisem bil Željko, ampak sem bil Desider. Ne vem, moj prijatelj, še več od Zvonko, zdaj se ne spomnim, kjer je imena je drugo, ampak vsi smo dobivali še ene, da smo nas prepoznavali, ker se na teh imenah niso znašli, vsak je moral nositi neko znamenje svoje. In še več od Zvonko je dobil mesec, tako lep rumen mesec, kifec. Jaz sem dobil pa glavnik. Njega so pisali Mont, mene pa Kampel. In to je mene tako bolelo in sem potem nagovoril, še reče, da sem potem, treba mi da zamenjati, nekaj sem obljubil na to. In je pristal na to, ampak mislim, da taka disciplina, da se da. Da taka germanizacija, tak vse skupaj in v tem se še spominjam, kako so delavci, a veste, so kar izginjali, so mi zaprti, da so šli partizani. To je naenkrat tudi mojega fotra zmanjkalo. Ker naenkrat ga je zmanjkalo, bil partizani, so mu razbili četr, kozijanski odred, prišel nazaj, pa so ga spet ujeli, ampak sreči, takrat so ga ujeli, ampak sreči je bilo to leto 44, ko niso več ujeti partizanov sreva. Pak moj oče je bil dober počalničar, slovel potem, kot pošten glumivec, to što počal sem. No, da je bil potem gor delovni služen delov v eni podzemni tovarni militarski. Mi da z mamo sva se pa prebijala, kakor sva vedla in znala, jaz se spomnim letalskih napadov, kako se je mama tresla, jaz pa niti nisem vedel, no, a kaj ti je, kaj ti je. In, ampak ti so bilo res obupno, poslušajte, pokalo je. Tako, da smo naslednji, kjer je bil tukaj gor en, ali od bombardirana, jaz ne spomnim, ker gor med Gorico,
je bila močna baterija teh vlakov, protiletalskih tenkih vlakov, ki so. In so navijali in navijali. Bili so pa to starejši mobiliziranci, Avstrijci so vlom, pa so bili kot vojaki, dobri ljudje. Mene so meni radi, zakaj? Zato, ker sem jim zbujal žalost, ker so oni morali pustiti svoje otroke. Mislim, pa jed, da to strašno vojo. No, potem ta vzgojiteljica, kakor je bila huda, pride Maja, mislim, ko je bil prevrat, pride k nam in se zjoka pred materjo, kako je žal, da gre, kako se je vse skupaj začelo. Mama je rekla, tako mora biti, se bo se že znašli. Na gor grejo čez Reifenburg, oziroma gor, Gorice zune strani pri Vivo, ta stara graščina, ki se je nazvala, tudi podrli, stara predstava, je bilo nekaj, ne vem koliko ustaških družin, in jaz smo ustaško kapo domov prinesel in so že tam začeli v šikar skakati na mizo in je moja mama, torej takrat me je tako vsekala, sem mislil, da me bo glava odletela. In celega me je ustrigla, celega to. Dva dni zatem pa ne bi bila tukaj svoboda. Mama pravi, veš kaj, zdaj bo svoboda, zdaj bo pa sam bel kruh, ker smo trdo tolko, no, veste, res, kar je bilo gruzo, če je bila. No in propet pogledam, grem je s kadilniku, bel kruh. Bel kruh je naredil speko v tisti svoji peči. Torej, to je bilo nekaj tako nebeškega, da sem jaz tisto videl. Sem tekel domov, par skori pojedel je vmes, pa bi vsi tako. No in, ne pa moja mama na te misli, da zdaj nekaj tako je. Hude stvari je pregledal, pa je zgodila 4 otroke. Med vojno. No in, jaz ga drugi dan, mama, zdaj grem po kruh in ne bom niti skoraj bil. Drugi dan pri kadilniku ni več bil. samo nekaj, ne. In tisti dan, ko sem pa videl bel kruh, pa še vidim freskarja. Peljejo freskarja tukaj zvezanja. Za žico drgal. Ko je bilo, ne vem, ne morem se natančno spomniti, ne vem, sam da so ga pelali tukaj na Petrovem Studencu in ne vem, kam so ga pelali. Tudi ga pelali na pokopališče in ga kar tam pokopali. Namreč bili so ga pa res pa v sredini. No, tako je bil čas, tako je po vojni dost nevaren, dost je so se hude stvari dogajali, ljudi je bilo strah, nekateri pa so prišli s partizanom. Veliko je bilo takih, ki pa so imeli svoje fante v nemški vojski. Dost jih je bilo, ki so jih res nekaj vrajte. No, bom končal s tem pravzaprav, kako je pravzaprav kolektivno življenje pa vendarle nekako zacvetelo. In to zlasti med delavstvom v elektrarni. Da smo hodili skupaj na piknike, da smo hodili skupaj na veselice, da je bil nek iz ameriške te vojne pomoči, smo dobili en strašen federalec, je rekel. Tako preklopnik, tovoru, velik, skoraj dolg, ki je ta dvorana, amen. Ker se je noter čim vse spravilo, poslušajte, 70, 80 ljudi. Smo se vozili v Rakdaško, Slatino, ne vem kaj. Sama se je poparil, bil je šofer končan, zlezo je pod popravo, šrafal, olje spuščal nas,
mi smo pa raja, ker ko smo se vstali, smo raja pa jezni. Pa se veseli. Sklepali smo, na Bohor smo zgodili, kako je tega se spomnil. No, tudi sama mladina je poleg kulturne dejavnosti je bil zelo različ šport. Imeli smo dva fanta, žene Rivoni, Dan Petro Janek, ki sta prišla v slovensko reprezentanco kot skakalca višina. Potem je bil še en Umek, je bil tudi reprezentant skakalca daljina. Skratka, nekakaj naši idoli in ideali, to je bil tist čas, ko smo to zelo, zelo črpali vse, zato je to vse iz enega živega življenja, ne kot donec iz digitalne, ne vem kakšnem sebi. In vsega, no, in morda iz tega se povedi, ne, ki pravijo, rekel Župančeš, iz roda v rod, duh išče pot, se je tukaj rodil tudi res velik atlet. Ne vem, če se mi zavedamo, kaj se to pravi, biti se to ne prvak v atletiki, pa olimpijski prvak. Mislim, pri taki mogočni ponudbi konkurencije za svetu. In to je ta naš primož poznos. Hvala, malo sem se razklepetal. Ja, to so taki zanimljivi koraki v preteklost in vsaka novica nekako je tako dobrodošla in pomaga graditi podobo nekdanjega časa. Hvala lepa za nje. Vaju. Vaju bom pa izvala kar skupaj. Vidva sta skupaj odraščala, vidva sta skupaj kaj ušpičila, vidva sta skupaj veliko doživela in spremljala vse to delo. Beseda je kar Vaju. Hvala. No, midva sva se že prej dogovorila, da se ne bova pokrivala, ne? Da bo povedal vsak neke spomine, neke drobce iz najnega otroštva in mladosti. Pa kar začnemo, ne? Lepi, dobri, dragi, stari Reichenborgi. Lahko bi s temi epiteti nadaljeval, toda ne bi mogel opisati to, kar čutim do svojega rojstnega kraja, Reichenborga. Če rečem Reichenborg, ni nič narobe, ker jaz sem bil še rojen v Reichenborgu, ki se je potem kot vemo, 19. aprila 1952 preimenoval v Brestovico. Moje otroštvo in z njim povezani spomini na Reichenborg je potekalo mirno, srečno, nismo bili lačni, toda bilo je vse sorte pomanjkanj. Bil je povojni čas, vem pa, da nas je to utrdilo, da je naša generacija trdna, delovna in samozavestna. V to sem prepričan in sem na to tudi ponosen. Ko sem odraščal, upam, da mi ne boste zamerili, sem kot mladenič kuhal določene zamere do Reichenborga in do prebivalcev. Nekako sem se seveda močno motil, ne? Ko pa sem hočel na študij v Ljubljano in potem v širni svet, je v meni vse bolj dozarevalo spoznanje, da tu živijo dobri ljudje in da me z njimi veže svetal spomin na svoje srečno otroštvo in mladost in da sem tu doživel dovršen del svojega življenja. Ko pa moj spomin zatava v otroška leta, najdem v njem žive, ostre podobe, slike takratnega kulturnega življenja. Te slike me navdajajo tudi s ponosom,
Kajti tako majhnih krajev, za tako bogato kulturno dejavnostjo in preteklostjo, kot je Rehenburg, Brestanica, jih je zelo malo na Slovenskem. In na to smo lahko ponosni. Tako je še danes. Moj oče se je rodil v družini 10 otrok, še bilo je 6 fantov, 4 let. In vsi so podedovali od matere gene za glasbo, predvsem za petje. In seveda, jaz sem bil, hočeš nočeš, tudi priča takratnega kulturnega življenja. Središče tega življenja je bila pač stavba, v kateri smo danes in je tako tudi še danes. To je bila tudi trdnjava sokolov in orlov, ki so v mnogočem zelo pozitivno vplivali na rast te kulturne dejavnosti, delovali so povezovalno in ta povezovalnost je vedno zelo pomemben element. Tega je danes dosti manj, nažalost. V tej hiši sem bil kot otrok priča mnogim uprizoritvam iger. Recimo, ostal mi je najbolj v spominu 10. brat. Igral je tudi moje oče, njegovi bratje, strici, tete. Bil sem v skupini otrok tudi jaz. Bili smo vojaki, otroci. In imeli smo papirnate čake na glavi in lesene meče za pasom. In smo strumno korakali in prepevali tisto pesem Mi smo vojaki, korenjaki. Potem se zelo rad spomnim samorastnikov, Prežihovega Voranca. To je Železnikova Majda, odlična igralka, ki je bila hudobivška meta. Jaz pa sem igral. Igral enega od njenih otrok. Pa so bile seveda še mnoge druge igre, Janko in Metka in tako naprej. Moji najlepši spomini so pa pravzaprav namenjeni operetam. Rajhenburg je bil mojster operet. Premogel je kakovosten orkester, ki ga je dolga leta vodil mojster Šavec. Se spomnim, Mata Zakonjška, igral violino, jasno vedno spredaj. Potem so bili pevci ikone Rehenburga, Dorči Železnik, Budkočev Joža, Bremceto Karli in mnogi drugi. Lotili so se pa tudi zahtevnejših operet, ne? Recimo Netopirja, Gorenskega Slavčka in tako naprej. V lepem spominu mi je ostala tudi 25. obletnica Društva Svoboda na nagrado. To je bilo leta 1970, se mi zdi. In takrat je bil kot gost, sodeloval tudi prvak ljubljanske opere Rajko Koribnik, ki je zapel nekaj ari, pa Češnje v cvet. No, in jaz sem imel takrat čast in veselje, da sem ga spremljal na klavirju. Pri ustvarjanju in vzdrževanju ravni kulture, a tudi na drugih področjih, drugih dejavnostih, je imela velike zasluge termoelektrarna Brestanica. Bila je podpornica za vse. Za kulturo, za šport, za družbene, družabne preditve, za razne grane, s katerimi je rasel tudi standard. Upravljala je tudi razne zasebne prevoze, z legendarnimi elektrarniškimi kamioni, Škoda, Federal, ki je vse umeral, Željko, Škoda, Faf, ne. Ki pa so med drugim prevažali tudi premog iz železniške postaje Brestanica na elektrarno. To so upravljali kolnari, ne, ki so bili tudi ikone Rehenburga, ne. Dnevno smo jih videvali, so sedeli na kupu premoga z lopatami v rokah,
takrat pač na varnost pri delu ni nobeden mislil. Meni je ostal spomin tudi tisti čas, ko so nam Američani pomagali po vojni z hrano v šoli. Ko smo jedli tako imenovana Trumanova jajca, to je bil prah, prahu, jajca v prahu, pa mleko v prahu, pa sir, ki ni bil slab, vse druga, pa tudi imeli nismo. To so posebni spomeni. Stali smo na stopnišču v šoli, v vrsti in čakali pač, da dobimo tisti svoj košček. Tako kot je rekel že Željko, tudi jaz imam spomine na mađarsko revolucijo oziroma na njene posledice. Takrat je Jugoslavija sprejela veliko število mađarskih beguncev in del teh je bil na Rajhenborškem gradu. No in s temi otroki, Mađari, smo se seveda družili. Tudi smo se učili jezika, predvsem kletvic. Pa kar se mi pa zdi najbolj zanimivo, mešetarili smo z blagom. Oni so dobivali od Američanov razne torbe, ki jih mi še nikoli videli nismo, pa oblačila in to smo potem zamenjevali za druge dobrine. Seveda, nagrado so bili tudi politični zabori. In to mi je ostalo tudi spomenul, jaz sem namreč, pa Janko tudi, smo hodili v Krško, v šolo, više letnike osnovne šole. Vozili smo se preko broda na Savi, ki je bil tudi neka posebnost. In dogajalo se je dokaj pogosto, da smo z ogledalci lovili sonce in projecirali svetlobo na jedniške celice nagradov, oni so pa odgovarjali nazaj. In potem je to postalo vse za njih še veliko bolj zanimivo. No, mladinske delovne brigade v Brestanici. To lahko rečem upravičeno, so bile mladinske delovne brigade. Namreč, ko se je gradila asfaltna cesta čez Rajhenborg, kako? Obvodnica. Ja, cesta, če zrahim bolj cesta, če stara. Če bi bilo obvodnica, kaj so obvodnica bila? A ja. No, in to je bilo veliko dela. In so angažirali nas, kaj smo bili otroci, 12, 13, 14, 15 let, pa tudi starejši. In to je bila imenitna zadeva. Imam zelo lepe spomine. Rezati smo morali kar delati, kopati, odvažati material, šajter ga gor, šajter ga dol, ne. Ampak to se je splačalo. Mi smo dobili sendviče in sok in naredili so nam kratke hlače po meri. To je bilo imenitno. Smo bili, kopali smo hodili potem s tistimi hlačami. No, ampak še to, ne. Vozili smo odpadni material tam nekam za Savo, pa nazaj pesek in smo sedeli na stranicah od kamionov, tako kot golobi na ploto, ne. Varnosti jasno nobene, to je pa nekaj to mislil, ne. No, v zadnjih 15-20 letih se je v meni začela porajati neka slaba vest, da sem svoj rojstni kraj zanemarjal, da se mu nisem dovolj posvečal, bil sem drugje, imel sem družino in gradil hišo in to. No in sem vse bolj čutil potrebo, da po svojih močeh kaj prispevam. No in to se mi je potem začelo, če sem čutil potrebo, da nekaj naredim. Ne? No, in to se mi je ponudila prva priložnost, takrat, ko smo imeli nagrado tole srečanje 25 izbranih Rajhenborčanov, ki so odšli, ampak so pustili določen pečat. To bila imenitna preditev, organizirali to Latka Likar in Nevenka Likar, obede zaslužne,
nastava je zelo lep zbornik z lepimi slikami. In plodno sodelovanje z mojim krajem se je potem postopoma nadaljevalo, upam, da ne pretiravam. In se še nadaljuje potem s predstavitvijo knjig, revije, ki jo urejam in tako naprej. No, teh načrtov je še dosti, tam človek bi moral imeti dva življenja. Na prvem mestu je moja knjiga o Gustavu Globočniku, generalu Avstro-Ogrske vojske, katerega življenjsko pot raziskujem, ja, ne vem, 15 let najmanj nazaj sem začel. In ta tema je zelo zanimiva, je rajhenborška, pa dokaj nepoznana. To je moja obveza, res to se to že dolgo govori, pa prehitevajo me pa druge stvari. Bom na kratko povedal, za kaj gre. Globočniki so namreč imeli dolga leta v posesti grad Turn, spodnji grad rajhenborški. Gustavov ded, beseda je o Gustavu Globočniku, avstro-ogrskem generalu, o tem je tudi moja bodoča knjiga. No, in Gustavov ded Anton Frančišek je leta 1807 kupil ta grad od grofa Atemsa. Potem je leta 1855 njegov sin Anton grad s pripadajočim posestvom in tudi z Savskim brodom prodal svojemu bratu Viktorju, ki pa je bil oče Gustava Globočnika. Viktor je bil pa cesarsko-kraljevi finančni svetnik v Zagrebu. Gustav Globočnik je rojen 1859 v Turnu, je bil tudi sošolec mojega deda Franca, znanega čevljarja in nekdanjega župana. V tretjem razredu se je upisal v Zlato knjigo. Potem pa je šel v srednjo vojaško šolo, končal vojaško akademijo Marije Terezije v Dunajskem Novem mestu, Wiener Neustadtu. In predvsem bi pa povdaril, on je bil neverjeten rodoljub, pa človekoljub in izredno rad je imel Rajhenborg. To sem našel na več mestih, dokazi, tudi pisni, ne, ko je bil že general, ko je sprejemal novince, vojaške novince, jih je postavil v vrsto in te prvo vprašal, kdo je z Rajhenborga. In veliko njegovih slug, osebnih slug, so bili Rajhenborčani. Poročil se je v premožno družino Vister, poročil je Julijo Vister, ki pa je izhajala iz zelo premožne družine avstrijskih industrialcev, kovinarske industrije. Imeli so v Ipsi na Donavi, so imeli tudi prvo hidroelektrarno. Rodil se ima je sin Aleksandar, ki ga je Gustav imenoval Saša, kasnejši zelo znani, ugledni odvetnik na Dunaju. Gustav je sicer bil tik pred prvo svetovno vojno upokojen, invalidsko upokojen, ker je padel s konja in se poškodoval. Tudi, ko se je začela vojna, seveda ga je Cezar upoklical in je svojim pohodnim polkom napadal Beograd iz Srema, preko Save, preko Ade Ciganije. Ko so Srbi, ko je Srbo uspel v protinapad v Srem, se je Gustav odlikoval v bojih pri vasi Vojka in je kasneje tudi od cesarja Franca Jožefa dobil plemiški naslov in se potem imenoval Gustav Globočnik von Vojka. Na začetku leta 1918 je napredoval v čin podmaršala Avstro-Ogrske vojske. Bil je na soški fronti, poveljnik več brigad,
tudi divizije. V drugem delu vojne pa je postal guverner zasedene Srbije. To sem še hodil povedati. Eden od slug njegovih je bil ded ali pradet, to zdaj ne vem točno, od Butkovičevega Jožeta. Imel pa je eno veliko travmo. Namreč njegova sestra Marija, starejša, ki je bila lastnica gradu, je ta grad prodala Flisu. Flis je prišel pa iz Nemčije poln denarja, ki ga je zaslužil tamkajšnjem delu. In to je Gustava močno prizadelo in si je skušal ta grad odkupiti, ampak potem ga je prehitela vojna. Umrl je leta 1946 v Ipsu na Donavi, kjer si je ustvaril, zgradil zelo lepo vilo, ki še danes obstaja. Ker je takrat ta del Avstrije spadal pod rusko zasedeno cono, Globošnik se je pa jasno kot general družil z ruskimi generali, so ti na pogrebu nosili na čelo sprevoda njegova odlikovanja in tudi njegovo sablo. Zdaj pa samo še, če mi to dovolite, povedal samo eno anekdoto, ki tudi ga daje posebno luč. Namreč v svojih raziskavah sem probal na vse strani navezati stike. Imel sem srečo, da sem Ipsu na Donavi srečal tajnico župnišča, ki mi je veliko pomagala, zelo veliko, se mi zelo hvaležem. In med drugim mi je tudi povedala anekdoto, ki jo je povedal njeno oče njej. Ne? Namreč Gustav, potem ko je bil že star, ne, je pred vilo redno postavljal mizico, nam jo postavil sendviče in čakal na otroke, da bojo prišli iz šole. To je bil po vojni čas revščina in lakota in tako naprej. In to je tudi potem ta oče rekel, ne, da jim je to zelo veliko pomenilo. No, in je potem dečke povabil, prišel ven z opasom, z šarko in z sablo, ne, in je učil dečke korakati. Ne. In potem, ko so to končali, jih je pogostil z sendviči in vsakemu dal kakšen krajcer. No, toliko. Jaz sem tam pa reči, da upam, da bomo to res brali v knjigi in da bomo njeno predstavitev doživeli na gradu. Ja. Se zavedam tega, da vsem nam teče čas. Ja. Janko. To sem hotel reči, Mirko, ne? Je bil eden od glavnih krivcev, ko me je za to rešil. Mi je tudi tiste prve osnovne podatke v Globošniku povedal, jaz pojma ne sem bil. Jaz sem prišel enkrat na grad gor, pa vidim sliko Globošnika, zdaj jo več ni. Ti je odlupaj to, reko, to je Globošnik, jaz pojma je dobil. Pa ti je več tudi ni vedel, ne? In smo malo jih to znali. In me je zadolžil. Gospod Janko, koliko se še da? Ja, bom poskušal. Torej, o danes zgodovini pač jaz ne bom znal, ker dosti povedal. Prav gotovo pa se spominjam svoje mladosti, svojega otroštva, ki je bilo lepo, ki je bilo pravzaprav polno doživeti. Pravzaprav počutili smo se lepo. Svobodni. Pravzaprav nišče, nikoli nismo občutili, da bi nas kdo ogrožal in to je bilo pravzaprav za otroštvo najbolj pomembno. Torej, svoje doživljaje iz otroštva bi nekako osredotočil na nekaj lokacij, ki so bile za nas najbolj pomembne. O Semišču ali pa o Semišu, kot smo mi rekli, ne, smo že nekaj slišali, da zdaj, torej, jasno, sejmi so bili
ne samo Petrov sejem, mislim, da je bilo kar nekaj sejmov na leto, potem vsako leto manj in na sezadnje potem to zapravo prenehalo delovati. Takrat seveda je bilo tudi so živinski sejmi, rante, ki smo jih tam videli, tudi to, za katere so privezali krave, so bile tam del tega sejmišča, pa seveda ni bilo rant in ta del smo mi pravzaprav pridno izkoriščali za naš fuzbal, za nogomet. Največji problem pravzaprav je bil po sejmu, ker je bilo teh kravljekov tudi tam zelo veliko in smo včasih kar drsali, ne, po njih da pri fuzbalu, ne, ni bilo hodo fajn, ne. Ampak smo pa pravzaprav uživali, pravzaprav za določene distance, tudi to nismo se upali preveč približati s tem kravam in tako dalje. Bilo je tudi nekaj nevarnosti, predvsem pa je bilo zveda zanimivo to mešetarjenje, v katerem smo že prej nekaj slišali, torej glihanje. To je bilo pa pravzaprav res rekel, nekaj neverjetno zanimivega. Kako so to udarjali v roke ne, in to bi rekel glihan, ne, ko je povedal ceno in je potem udaril in je potem on nazaj in tako dalje. Torej so roke kar umika, nekateri si že roka prodajo, ampak ni bilo konca. Mi smo to opazovali pravzaprav skozi naše okna, naše hiše, ki je mijilo na pokletovo gostilno in tam se je veliko te kopčije pravzaprav ravno tam dogajalo. Ne. No, o teh dogodkih v sejmu sem jaz potem se navdušil tam leta 1673, ko sem vedel, da bo Petrov sejm, takrat sem pa že kupil Super 8 kamero in sem vzel tisti dan dopust in sem v 6 zjutraj začel snemati ta sejm in sem ga zvečer v mraku končal. In tako je nastal ta sejm, bil je živ, ki ga morda se poznate. Zelo zanimivo in zavedel sem se namreč takrat, da to verjetno ne bo več dolgo trajalo in res je bilo tako. Te sejmi so se kmalo potem ukinili. Ne. Rad bi povedal nekaj o tem fuzbalu. To je bilo naše osrednje dogajanje, pravzaprav. Sploh bi rekel, poleti v počitnicah sploh. Ves Reichenburg, mladina, se je zbrala na fuzbal. In kar povedal, da beseda takole je bilo. Iz trga je prišel Rudi Hadivniku, Novako Pjetar, ki je običajno imel žogo, in je povrcal žogo mimo naše hiše in je tam preko potoka zakričal Žibertovim fantom: Viki, Joško, Rudi, fuzbol je gospod! In so že ven drveli po oni strani, mi po tej strani in tako dalje. To je bil moment, to je bil sejmišče poln in mi smo potem, malo mlajši smo pravzaprav čakali, ali bomo danes smeli tudi igrati. Namreč dva najboljše igralca sta nekako rekla, jaz bom ena ekipa, druga ekipa, zdaj pa se gre za zbirati. So vrgli v zrak kovanc in potem kdo je lahko začel zbirati, jaz vzamem njega, jaz vzamem njega, jaz vzamem njega, jaz vzamem njega. Tako da jaz pa čakali in če je kdo potem še mene zbral, sem bil seveda presrečen, da sem lahko ta dan tudi igral. Ampak ne samo to. Občinstvo, namreč, punce so prihajale in so napolnil ves hrib tam ob sejmišču in to je bilo pravzaprav kot praznik. Ne? In so navijale in tako dalje. Ne? In dogajale so vse sorte stvari. Dobro se spominjam, da je dugo ko pošaril. Enkrat malo do roga udaril in je moja sestra Meri je takole držala roko na eni skali in je v skalo zadel v roko in je roko zlomil. No, tako je to, žoga sveda, kakšno smo pač imeli, predrla se je, dušo smo ve potegli, pa smo flikali, pa šivali tisto usne, pa vse sorte, ne. Torej, to tam, no, ob tem ne povem še nekaj. Naša mama je imela en zvonec, prav zvonec, kar dosti velik zvonec, bronast, lep zvonec, katerega zvena smo se pa mi pravzaprav zelo bali.
Kaj ti ta zvonc je vsak dan naglašal, da je treba iti na kosilo ali zvečer nalogo napraviti ali pa to. In mis, pravzaprav ta zvonec je bil pravzaprav tudi v posmeh vsem ostalim, ki so zakrčali Vinkest, Jankest, Jožik, mala, ptica, zvonec in tako dalje. In mi smo šli domov malo sramočenje, ampak mama je srajla pri tem. Ta zvonec je ostal. Še tako ne rečem. Vse hiše so bile takrat odprte. Nihče ni hiš zaklepal. Vsi smo pravzaprav živeli v vseh hišah v sosedski. Vsi avtomatsko stopal v drugo hišo, namesto k sebi. In se usedel in se tako dalje, tudi tudi ok, za pojesa in tako dalje. Torej, to je bilo popolnoma tako, kot da vsi skupaj živimo. Tako. No, naprej. Druga zadeva je Slavček. Slavček, tako. Mi smo živeli ob potoku, ki mu rečemo Brestanica, naš aten nas je učil, da je to potok Slavček. Slavček pravzaprav je pa v mikrolokaciji pomenil pa to neizmerno krasno osrednje rajnborško ali pa bi rekel širše kopališče. Torej, vsako leto smo zajezili ta potok, ampak ne samo mi. Poglejte, iz elektrarne so poslali buldožer vsako leto, da je prišel in nam je zajezil ta potok in voda je bila tako visoka nam otrokom do tako. Se spominjam, da so vse krvi fantje, Jože in Tone in tudi oče, Jože tam iz enega drevesa, ki je po strani rastel skakal na glavo v ta potok. V to, ne. Potem smo mi nižje dol, tukaj pri nas, pa proti Pukuhavzov smo tudi mi zajezili to. No, in ta potok pravzaprav je bil seveda vir tudi našega ribolova. Potok je bil čist, jaz ne vem, danes se z tega ne znamo predstavljati. Nihče se ni bal, da se karkoli okužil. Vse se vredno tudi spuščal noter, da ste iz Gorice. Ja, ampak v glavnem, bilo je zelo zanimivo, zelenke, male ribice smo lovili, pa mami smo buci hodili, pa smo jih sam zaprkli, pa malo cvirna, pa smo spustili z mosta dol, mi smo s tako kroglico kruha, pa smo zakosilo je bilo. Ne? In to. No, pa lovili smo seveda na roke, pa lovili smo tudi kače. Kače, ne vem, kaj je to vedno bilo tako, kače je treba ubiti. Danes drugače razmišljam, ampak tako, kača. In moj brat Jože je imel tako pripravljeno na dolgo palico, na koncu privezano vilce in je že bil potok in je tisto kača že napiknil in tako dalje in se je igral z njo, mi smo rekli, ej, dej, pa to. In je potem ponavadi dal na tir in smo čakali na vlak, da bo ne bo kupo. Ne? Je bilo že tako nekako barfa, ne? Ampak tako. To so pa take zadeve. No, v zvezi, to sem hotel še reči, v zvezi s tem buldožerjem, ki je zajezil ta potok Slavček in nam naredil kopališče, je, jaz sem enkrat tam pri nas, ko se je vračal proti elektrarni, to je Bodničo v Franciji, in da je vozil takrat buldožer, in jaz sem tako zvedavo gledal in on je rekel, pit gor. In me je potegnil gor na buldožer in me je zapeljal v elektrarno. Tam je buldožer tam pač postavil, kamorkoli bo treba, in rekel, bez menoj. In me je peljal, fan sem bil tak, kapec vem, koliko let, ne. In me je peljal gor, noter v elektrarno in potem gor čist na vrh, kamor so v bistvu ta premog transportirajo s tistim trakom in potem spuščali v kotu, da sem jaz to videl. Zelo interesantno za mene. Potem je pa na vrhu gor je bila taka železna cev navpično, napeljala spost od vrha do dna in je rekel, poglej, kakšen telefon imamo. In je udaril z enim železom, ko sem tam in se spodil, da sem, kaj je, Franci? In rekel, ja, spokaj si vredo in tako da, ko si se stojil, naš telefon tiste časa. No, ta Slavček je po zimi tudi zmrznil in po njem smo se mi drsali
skozi dol do Bogenhausa, torej do črpališča. Zelo zanimivo. Druga zanimiva zadeva je bila ta, da to je bil čas, ko je bilo popolnoma nekako vsakdanje, da okoli hodijo berači, ki smo jim rekli pjekljali. Vsake tog časa je bil kakšen pri nas, nismo jih sicer spuščali v hišo, ampak časi so kar po cel dan sedeli z nami, pred hišo, dobili so nekaj za jesti in za piti in so potem odkoracali naprej. Tako, ne? Druga zadeva je zelo zanimiva in imenitna, kino v Reichenburgu. Vsako nedeljo mislim, da smo lahko šli gledati v kino in to so preobičajne kakšne zgodovinski spektakli ali pa kakšne zelo taki filmi, ki še danes nekaj veljajo in smo smeli včasih otroci tudi mi iti ogledati si kakšen film, zlašti kakšen Tarzan, ne, pa podobno, ne. Vem, da je župnik Kolenko bil tudi vedno v kino. In pa še en človek, ki se ga Reichenburčani spominjamo, to je bil Malus, ki je bil sicer Totengrober, ne, grobar, ne. On je takrat živel že na Senovem in on se je s kolesom pripeljal v kino in on je imel vedno seboj pumpo, ker je kolo mu stalno spuščal in imel v eni taški imel pumpo in je potem sedel, gledal, da zmeril tisto pumpo, mu je skor čist pri vsaki predstavi, vsaj enkrat padla na tla in je pravil ding-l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 ing-
taki spomini, ne? No, v šoli smo že kar nekaj slišali. No, ena zadeva je pravzaprav bila tudi zanimiva za nas vse. Mi smo rekli temu mašina. Mašina je prihajala iz Slovenije. To je bil vlak. Ampak mi nismo tako rekli vlak. To je bila mašina. V začetku se spominjam, da je bila to mašina na paru, še, ki je čuha, ne, tako je tako vanje okni. Kasneje pa so naredili, vsaj mislim, da so velik del te električne mašine naredili v samem rudniku, v rudniški delavnici. Tudi vem, da je moj stric imel veliko poslov okrog tega. Ob tem bilo pa zanimivo to. Ko je vlak, a pa ta mašina, ko je vozil iz Selovega, iz rudnika, potem na postajo, na premog, so te vagoni niso zelo dobro tesnili, ki so imeli tako vrstika čez celo polovico. In je ta premog, vsaj drobčeni delci, pa ne samo drobni, včasih tudi kar malo večji, so ves čas spuščali sled ob železnici. In ne samo mi, vsi, ki smo živeli tam, neposredno, blizu, pa tudi v drugod, ob železnici, smo hodili ta premog pobirati. To je bilo za nas naloga, to je mama nas nagrada, ajde, premog, kul. Ne? In smo šli v Svetišnico, v kakšno metlo, pa ajmer, in smo to, in smo domovno se tudi z vozička smo vozili. In včasih, ne verjamete, je bilo tega premoga za dosti za celo zimsko sezono. To, ko smo gledali. Pa dobro je gorel, ja. Tako, jaz sem se spominjam, tam je bilo treba, zgodilo na to, da je ta proga bila čas zavita, včasih strma, včasih manj, in neprestano od Celovega do Željške postaje, oziroma do tunela, je bilo treba stalno spreminjati. Enkrat zabremzati vagone, drugi spet odbremzati. In ta ravno tam pri nas je bilo treba odbremzati in je tist mašinist tisto utež dvigoval, in jaz sem bil seveda zmerom zdraven in sem mu pomagal, čeprav ne bi smel, pa me je potem kar pustil, ker sem pač pomagal. Ne? Je bilo pa zanimivo. Ne? Tako, ja, zdaj pa še tako. Ne? Tale mašina, pravzaprav je imel pa za nas tudi en strah, po eni strani. Zakaj? Ker to mašino je vozil Kenik, gospod Kenik, oče od Velenkota, ali pa Maksa, kako pač rečemo, ne, in on je bil Ribič. Mi smo pa seveda ljubili pač
brez dovoljenja. In ko smo videli, da se mašina gre, smo se poskrili, ampak dostkrat nas je zasačil, je ustavil mašina in je laufal za nam tako dolgo, da nas je dobil in nam je vzel te tanke in je laufal, kaj smo pač imeli in tako dalje. To pač ne bude. To je to. No, to je nekaj drugo to. O sami elektrarni bi lahko tudi jaz nekaj rekel tako. Neverjetno ne, za današnje čase, ampak elektrarna je bila takrat dobesedno odprta. V vseh smislih. V smislu prijaznosti, pomoči do krajanov in kraje samom. In potem, po drugi strani pa se ni bilo nič odprto. Vse mi smo prosto, vsakdo je lahko prišel na elektrarno, prihali smo pa kam, v sindikalna dvorana. Sindikalna dvorana je bila veliko nekak drugi prostor v Rajnburgu za kakršnekoli predstavitve, za predstave, za vaje, dogodke, silvestrovanja, ne vem kaj je vse. Ne? In tukaj seveda je bilo tako, da je Pevski zbor imel tukaj svoj prostor za vaje in tudi vse veliko dožeške, kar smo dobili, so okolj bi obješeni. In zdaj bom pa povedal še nekaj, kako je bilo s pevskim zborom. Moški pevski zbor, več kot manj to veste, 45. leta ga je ustanovil naš oče in ga je potem vodil kakšno desetletje, potem je to prevzel gospod Adolf Muškon. In kasneje potem sem nadaljeval jaz, zdaj pa hvala bomo nadaljeval drugi. Zanimivo je bilo nekaj. Ko so bili direktori elektrarne domačini, to je gospod Likarle, Javorič, pa no, recimo vsaj ta dva, je bilo zanimivo to. Če se je nekdo hodil zaposliti v elektrarni, svet je prišel do direktorja in se je z njim dogovoril, da ga sprejme. In ko je bilo dogovoreno, da ga sprejme, je rekel, no, zdaj pa pet dol gospodi in tam poišči gospoda Muškona, ki je bil zborovodja sicer moškega pevskega zbora. Pogoj, da boš sprejet v elektrarno na delo, da boš pel v pevskem zboru. In Moškon ga je takoj sprobil, če je imel posluh, je dobil zaposlitev. Torej, neverjetno, ampak res. Ne? In torej, govorim to zato, ker sem sam doživel potem eno zelo neprijetno zadevo. Ko nismo imeli več direktorja, domačina, je seveda se zaradi potreb se je zaprla sindikalna dvorana in se je v njej nadelo potem številne pisarne, ampak pevski zbor, ki je vsa leta imel torej, to kot svoj dom, imel smo svojo omaro, svoj inštrument, diplome in ne vem kaj, postenek in tako dalje, ko smo prišli na naslednje vaje, ni bilo nič več tam in tudi nič več nismo našli. Vse so dobesedno zmetali v kontejner in odpeljali na odpad. Jaz pa neposredno zdravljam elektrarne in nihče ni bil tam, da bi rekel, Janko, sindikalno dvorano zapiramo in dete bi pevci poberte to, poberte in spravite nekam drugam. Ne, šlo je vse v kontejner in tako dalje. Ja, žal, to je tako. Ampak, vse smo preživeli, delali naprej z veselje nam in s tem starim, ki so nas poslušali. Tako, jaz sem povedal nekaj o teh dogodkih. Marsikdo med vami bi lahko povedal mnogo, mnogo, še več, še bolj zanimivega, ampak jaz sem pač povedal, to, kar je zadovoljalo moje otroštvo. Hvala mi. Vod enostavno, jaz povedal en
lep spomin, ne tiši, da ga moram povedati. Takoj po vojni je po Hletu prišla ena mala lepa natakarca. In en, dobro se spomeni, pa oče po Hletu večkrat pelo, ker me je mama šuntala, da ima štej kozarce. Oziroma po dva deci. No? To smo videli bila večkrat pri po Hletu in tam v kotu je zmeren, kada sem jaz prišel, je sedel en mlad tišlar, pevogodja, in da dva človeka so se gledali tako nežno, meni se zdelo čudno, prašam očeta, zakaj se da ta dva tako gledala? Kaj pa je? Pa prav veš kaj, ti to ne zastopiš. Kaj je? Zakaj? Rada se mata. Pa jaz vprašam, zakaj? Ja, zato, da se ta poročila. Pa zakaj se bo se poročila? Da bo se imela otroke in se jih imela. Samo eno anegdoto. Ko smo igrali fuzbol, nas je mišljo, so bili te starejši za nas resnično idoli. Ne se zdi danes tu kar smešno, ampak tu smo jih mi tako občudovali, gledali, ne, tako z odprtimi usti. Oni pa seveda so to izkoriščali in so nas velikokrat naplahtali, ne. So nam naložili, da smo nosili kamrin, ne. No, in enkrat je bil tako, ne, Žibertov Viki je rekel, posluš, ko če kolarec dobi žogo, on jo ne spusti na tla, dokle ne da gola. To je drugo, Rajka Osenak, ta je bil Davidem, ne, bi bil dosta rešil od nas. Mi je dal denar in rekel, pedi šmavcu pa kupi eno kilo alge masla. Jaz sem šel šmavcu, ne, rekel eno kilo alge masla, on pa pravi, veš kaj, dej ti tismo, ko ti je tu naročil, pove, da ga nimamo več, je zmanjil. Ja, tako je to, če gremo v spomine, potem čas prezgine. Najlepša hvala vsem štirim. Poleg dobrih ljudi, o katerih ste govorili, je pa pri nas, po našem bregovi, veliko dobrih zdravilnih rožic. In naša zeliščarca Nataša zna prisluhniti njihovem šepetu in vse tisto dobro spraviti v zdravju dobre stvari, ki vam jih želimo zdaj le podariti in s tem želimo, da bi bili zdravi tudi naprej. Za dobro voljo. Ampak, čeprav, sam en šopek pa pri meni ostal, nekole, hvala lepa, da ne bomo preveč vlekli naprej. Ne smemo pozabiti, da nas tu ob strani gledajo pa slike naših učencov. Ravnateljica Martina Ivačičeva je bila tako prijazna, da je sprejela pobudo, da namesto vseh drugih slik pozdravimo to slavje 590-letnice našega trga s slikami skozi oči naših otrok, ki so slikali nekaj podob iz trga. Teh naših otrok je bilo 19. Vodila jih je njihova likovna učiteljica, gospa Urša Vidmar. Naslikali so tako, kakor vejo, kakor znajo. Nekateri malo boljše, nekateri malo slabše. Vsem skupaj pa naj bo to ena zavest, da so prvič sodelovali v kraju skupinsko razstavo in to o 590-letnici našega trga. Med njimi je pa slika, ki pa ni delo otrok. To je pa slika, ki je nastala leta
2016 na likovnem srečanju. Naslikala jo je gospa Jožica Petrišič, ampak zanimivo povezano tudi z vama, gospod Vinko, gospod Janko, ker na tej sliki pod Boštjanovo cerkvijo je tudi tista slika, v kateri je bila delavnica vašega deda, pradeda tudi. Ne? In prej smo slišali 10 otrok, pa veliko vajenco, in vse to je ta hiša prenesla. Ampak ta hiša je, jaz sem si potem zapisala, je starela tako kot nekateri deli našega Reichenburga. Nastala je, kot sem rekla, 2016. leta, so danes te hiše ni več. In lahko jo kot simbol gledamo tega, kar se dogaja z Reichenburgom. Bilo je, ostarelo je, izginilo je. In po zaslugi vaših spominov, pa spominov še marsikoga drugega, moram reči tudi Nine Smodičeve glasove, ki nam jih je nekaj zapisala, pa danes ni mogla priti zraven. In po zaslugi kamere, ki vas je posnela, bojo ti spomini ostali zapisani tudi za bodoče rodove. Vsem, ki ste nas poslušali in sodelovali tako dolgo, dalj kot smo računali, ampak mislim, da zelo zanimivo, hvala za vašo prisotnost in lepo povabljeni, ker če smo šli v Reichenburg po spomine, ohranimo tudi tisto, kar je bilo znano in je znano še zdaj pri nas. Vsi, ki so v tej dvorani, ste povabljeni k kosarju, kajti za vse, ki so tu nastopili, je veljalo, da se ne gre domov naravnost, ampak se gre skozi kosarja. In tam pri kosarju čaka kozarček, da se okrepite in pridete k sebi. Hvala za vašo potrpežljivost danes, ampak čisto v koncu imam pa še eno vest. 19. aprila 1952. leta se je rodil iz Reichenburga naš sedanji kraj, ki mu rečemo Brestanica. In na tisti dan se je rodila tudi ena od naših obiskovalk, to je Edka. Torej, Brestanica je bila 19. aprila stara 70 let. 70 let je od takrat, ko ni več Reichenburga, in 70 let je stara naša Edka in njej velja tudi ta dišeči šofer. Pokazali, da segamo tudi s telom v stare čase. Zdaj pa lepo prosim, vrata so odprta, pri kosarju nas pa tudi že čakajo. Hvala.